Okej, nabiraš. Plahtnico. Kjer je to? Tudi kule. Seveda tako rumeno-zeleno. Pa tako liste ima takole. A tu je za čaj? Tu je za čaj. Potuši. Kule se nabere, tudi cvetke pa liste. Šarco, a ne? A z listi vred? Ja, listi so. Tako davano. Za kje pa palite čaj, dober? Tu je pa za vse ženske težave. Ženske težave? Ženske nimajo težav. Majo. Kakšne so ženske težave? Ha? Težave pri menstruaciji. Trebušne težave ugodno vplivajo na dojenčka. Kje še ima dojenčka? Da če si noseč. Kaj še? Kje je pa cvet, da je še cvet? Čak tule, a ni tule? Vse tule je, vse tule, lejte, lej je več. Pa list je. Vse tako nabiraš. A se tukaj pa saši? Ja. A tu se pa saši pa pozav čaj? Tako. Ok. Še skozi nabirava plahtnice. Svojih žetok nabrala. Plahtnica je verjetno zato, ko se takole nabere kapljica vode na sred v listu. Tak zanimiv zgleda. So tukaj videli. Takole. Rasejo bel v visokohorju, recimo tle na Menin planin, po pkešnih potokih, na pašnikih. Kdaj se nabira tu že? Od maja do avgusta, to cvede tako. Pa se lahko nabirajo cveti pa listi. No, tako. No, zdaj smo pohruntali, da tu ni plahtnica, ampak plahtica. Bomo dalj sešiti takole, pa povrela voda, pa za čaj.